Janko Privec velja za enega perspektivnejših čuvajev mreže, je eden izmed trojice, ki jih je opazil tudi selektor Kek. Na izbrano vrsto do 21 let, ki jo je zapustil, pa ima lepe spomine. Mislim, da na začetku so vsi podcenjevali, ampak mislim, da je s tekmami, vsemi prijateljskimi tekmami, tudi z Miro Kapom, ki ga je tudi osvojila na koncu, ta reprezentanca v 21 pokazala, da res ima kvalitete. Čeprav sam ni mogel veliko pomagati, o fantih govori le o preseških. Nisem imel možnosti biti zdraven, ker sem imel poškodovano stopalo. Nažalost, tako da, ampak res mislim, da so pokazali, da se lahko borijo z vsemi. V lanski sezoni ga italijanski Udinese posodil Gallipoliju, kar je bila zanj dobra izkušnja. Izkušnje so bile, no, v glavnem, lahko je bilo malo več nastopov, pač poškodba je to preprečila. V matičnem klubu, kamor se je danes komaj 22-letni Primorec po začetkih v domačem klubu preselil pred 3 leti, treniral v senci Samira Handanovića, ki je njegov velik vzornik in učitelj. Povem se najboljše res. Mislim, na treningu je res super, se dobro razumeva, tekmujeva med sabo in tako naprej. Jaz probam čim več ukrasti od njega, pač, ko ga vidim braniti, ko dela vajo. Vratar reprezentance do 21 let pa ni ostal neopažen. Čeprav v mlajših selekcijah zaradi poškodbe ni pokazal vsega, kar zmore, je oko nanj vrgel tudi selektor Kek. Sanje, to je pač vsak človek, ki mislim, rad zastopa svojo državo in jaz sem bil zelo počaščen, ko sem dobil poziv in zelo presrečen, po enem samem tudi presenečen. Članski selektor ga je uvrstil tudi na širši spisek potnikov na svetovno prvenstvo, kar je bila zanj posebna čast. Vseeno pa na koncu ni odpotoval na jug Afrike. Mislim, da so zasluženo šli te 3 golmani, ker so bili stalno tudi v kvalifikacijah skupaj. In že takrat je bilo res nekaj neverjetnega zame, vsaj da me selektor Kek uvrstil med teh 30 izbrancov. In kakšne so njegove napovedi pred jesenskima kvalifikacijskima tekmama? Gostovanje v Estoniji bo zelo težko, ampak mislim, da bi mogla vsaj 4, če ne pa bi bilo še lepše vseh 6 točk. Danes še v senci prvega vratarja države se vratar pridno uči od njega in v pravem trenutku bo tudi on pokazal, kaj pomeni biti kakovosten čuvaj mreže. Tak, ki si ga bodo zapomnile tudi nogometne velesile kot vratarja, ki nikakor ne dovoli, da bi žoga končala v njegovi mreži.